sedajvam bom predstavil letošnje kandidate za upravni odbor. Zelo sem ponosen na sestavo našega upravnega in nadzornega odbora. V zadnjem letu so seje potekali preko videokonferenčnih sistemov zaradi varnostnih razlogov. V kriznih okoliščinah, v katerih se trenutno nahaja naša država, se še bolj zavedamo odgovornosti vloge, ki jo imamo vsakodnevno kot zadružna banka pri zadovoljevanju potreb skupnosti. Vedno večja je potreba po strokovnosti in stalnem utrjevanju znanja. Ministrstvo za ekonomijo in finance je novembra izdalo novo uredbo številka 169, ki narekuje nove zahteve in merila za upravitelje banke. Kot zahteva normativa, vsi upravitelji in nadzorniki banke nadaljujemo s programom nadaljnega izobraževanja in strokovnega usposabljanja, ki ga organizira vodilna družba Kasa Centrale Banka in nacionalno združenje Federkase. Po dveh mandatih se je Barbara Rudolf odločila, da zaradi povečanega obsega delovnih obveznosti ne bo več kandidirala. V imenu celotnega upravnega odbora se Barbari zahvaljujem za njeno aktivno sodelovanje in dejaven prispevek k delu upravnega odbora v šestletnem obdobju njenega sodelovanja ter za pripadnost, ki si izkazala naši banki. Začnimo sedaj s predstavitvijo kandidatov. Prvi kandidat po abecednem redu za položaj upravitelja je Robert Gantar, letnik 1956, živi na občinah. Po poklicu je revizor in vodi samostojni računovodski urad. Kot upravitelj naše banke je bil prvič izvoljen na občnem zboru leta 2018, leto kasneje je postal podpredsednik ožjeg odbora. Predtem pa je imel dolgoletne izkušnje kot nadzornik pri zadružni banki Doberdob in Sovodnje. Trenutno je tudi nadzornik pri Novi SRL, društveni prodajalni na občinah in pri zadrugi Primorski dnevnik. Občini zbor je lani imenoval odvetnico Petro Maroneze kot zamenjavo za članico Hoban, ki je odstopila. Tokrat pa jo upravni odbor predlaga za nov triletni mandat. Petra Maroneze, letnik 1985, je domaj Sovoden in je po poklicu odvetnica. Poleg tega poučuje pravo in ekonomijo na državnem izobraževalnem zavodu Cankar v Gorici. Tretja kandidatka je doktorca Maja Vrtovec, letnik 1971, živi v Trstu. Po poklicu je nepremičninska posrednica in vodi nepremičninsko agencijo Immobili senza confini, nepremičnine brez meja, Immobilien ohne Grenzen. Pri SDGZ-ju je predstavnica nepremičninskega sektorja. Predtem pa je bila za 17 let zaposlena pri Novi Ljubljanski banki, kjer je delala na kreditnem oddelku in oddelku upravljanja tveganj in pravnih zadev. S prihodom Maje Vrtovec se nadaljuje prenova uprave naše slovenske banke. Ta je naša ekipa, ki jo predlagamo za nov triletni mandat 2021-2024. Kako bomo letos glasovali na občnem zboru, predam besedo poddirektorju Ivu Cotiču in Sabini Citer.